Danes v Pomurskem dnevniku zaradi inšpekcije ostajajo lačni. Kaj preveriti ob nakupu vozila v Evropski uniji? Gasilci posredovali zaradi uhajanja plina. Turizem dostopen za vse. Vreme, jutri bo sončno. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v današnjem Pomurskem dnevniku. Dobrodelneži iz Lions klubov že nekaj let izvajajo projekt Donirana hrana. Hrano, ki je popolnoma užitna in ji še ni potekel rok, a je v trgovini ni kupil nihče, vsak večer prevzamejo in razdelijo lačnim. A v projekt se je v zadnjem času močno umešala inšpekcija za varno hrano, zaradi česar so se nekateri uporabniki odpovedali hrani in bodo raje lačni. Pozno zvečer, ko trgovine zaprejo svoja vrata, lajonisti prevzamejo hrano in do vrha napolnijo avtomobil. Živila, ki so bila še pred 5 minutami na trgovskih policah, bi lahko kupil kdorkoli, ob koncu delovnika pa bi odromala v smeti. Hrana, ki jo imamo zdaj v avtu, je donirana hrana, ki jo trgovec podari Lions klubu in jo mi odpeljamo do uporabnikov, ki si hrane ne morejo kupiti. Gre za različno hrano, tudi živila iz hladilnika. Ki jih s pomočjo pingvinčkov za hlajenje, za hladilne torbe tudi posebej zaščitimo v teh termoboksih, da jo pripeljemo takšno, kot je pač potrebno do uporabnikov. Ostalo so v večji meri pekovski izdelki, ki so tudi v trgovinah, ponavadi v nekaterih trgovinah jim podaljšujejo roke in jih lahko pozneje tudi kupimo znižane, mi te pekovske izdelke takoj odpeljamo in razdelimo. Dobrodelneže, ki žrtvujejo lasten čas za to, da uporabna hrana ne pristane v smeteh, podpirajo tudi centri za socialno delo. Donacije za otroke, za družine, za posameznike v stiskih izrednega pomena, saj se jim s tem polepša marsikateri dan ali pa življenje. Ali gre tukaj za donacijo, ki je v denarni obliki, ali pa za donacijo, kot ste vi sami omenili, da gre tudi za živila, prehrane, letovanje in vse drugo za otroke in družine. Prostovoljci so usposobljeni za varno ravnanje s hrano in upoštevajo vse zdravstvene predpise, poleg tega pa so tudi pod stalnim nadzorom inšpekcije za varno hrano, ki je sedaj potrkala tudi na vrata tistih, ki sprejemajo to hrano. Predstavljajte si, koliko poguma je potrebnega, da se izpostaviš in sprejmeš hrano kot dar. Po teh inšpekcijskih nadzorih so nas nekateri žal poklicali in so rekli, da jih je vse skupaj preveč vznemirilo, da ne želijo več, da jim hrano pripeljamo in da ne želijo več prejemati hrane, ker je bilo za njih to vse skupaj preveč stresno. Mnogi bodo zato raje ostali lačni, a lajonisti ne bodo odnehali. Še naprej želijo pomagati lačnim, obenem pa si želijo, da bi tisti, ki so v zadnjem času odklonili pomoč, zbrali pogum in sprejeli hrano. Vedno, ko pridem zvečer domov, ko to hrano vozim, se meni zdi, da sem jaz dobila darilo. Ker namreč, ker me je brezdomec vprašal, kaj pa jaz lahko za vas naredim, ker ste vi nam pripeljali hrano, ali pa ko vidim, kako so se nekateri ljudje razveselili hrane, ko vidijo, kaj smo jim pripeljali, ker namreč nam se mi zdi, da dokler ne vidiš tega od blizu, se ti zdi, da je hrana nekaj, kar nam je samo po sebi umevno oziroma dano. Za pojasnila smo zaprosili tudi inšpekcijo za varno hrano, a jih do danes še nismo dobili. Če se na prvi pogled nakup vozila v Evropski uniji zdi preprost, pa lahko v praksi naletimo na številne neznanke. Pred odločitvijo za tovrstni nakup se pojavljajo številne vprašanja, na katere bo danes odgovoril naš gost Miran Vrbanič, pravni svetovalec zavoda PIP. Dober dan. Dober dan. Torej, kaj je posameznikom, ki se odločijo za nakup vozila v tujini, najpomembneje? V prvi vrsti se seveda zanimajo za ceno in podrobnosti avtomobilu. Kasneje, ko se odločijo, pa seveda prihajajo nova pravna vprašanja, sploh kar se tiče prodaje in pa uvoza. Kako je s plačilom DDV-ja v tujini? Zdaj tukaj moramo razlikovati, ali gre za nakup rabljenega ali novega vozila. Če gre za nakup novega vozila, potem se DDV ne plača. Torej, če
kupimo vozilo v drugi državi članici Evropske unije in ga pripeljemo v Slovenijo, potem in ga bomo tukaj registrirali, bomo tukaj plačali DDV. Kolikor pa gre za nakup rabljenega vozila, pa moramo potem še dodatno razlikovati od nakupa od fizične osebe in od nakupa od pravne osebe. Pri nakupu od fizične osebe se DDV ne plača, pri nakupu od pravne osebe, torej trgovca, pa bomo plačali DDV, ki velja v državi nakupa. Tukaj so pa stopnje po Evropi različne od 17 do 27%. Kako pa je s tehničnim pregledom vozila? Ali tehnični pregled vozila velja tudi tisti, ki je upravljen v drugi državi? V Sloveniji da, vendar se mora v postopku registracije potem priložiti uraden prevod tega zapisnika o tehničnem pregledu. Ta zapisnik pa mora vsebovati tudi vse meritve, ki so v Sloveniji predpisane za brezhibnost vozila. Včasih slišimo tudi VIN kloniranje oziroma kloniranje vozil. Zakaj pravzaprav gre? To je goljufija, na katero morajo biti posamezniki pozorni, sploh če grejo v ta nakup sami. Tukaj ta VIN identifikacijska številka avtomobila se ponavadi nahaja na karoseriji vozila. To potem tako naredijo, da prekopirajo to številko na drugo vozilo, avtomobil in potem ustvarijo nekako novo identiteto drugega vozila. Temu se lahko izognemo, oziroma več načinov je, da se temu lahko izognemo, ampak eden izmed teh načinov je, da trgovci tudi že ponujajo tako imenovano Carfax poročilo, s katerim lahko potem preverimo zgodovino avtomobila. Kako pa je takrat, ko se dejansko za nakup avtomobila odločimo, potrebujemo tudi tranzitne tablice za prevoz vozila v našo državo? Ja, začasne oziroma izvozne tablice so potrebne, kadar posameznik želi sam pripeljati vozilo v Slovenijo. Sicer pa je tukaj opcij za prevoz več, torej lahko uporabljamo vleko, pri čemer mora vlečno vozilo seveda biti ustrezno zavarovano in registrirano. Potem imamo drugo možnost, da najamemo podjetje, ki se ukvarja s prevozom vozil, in pa seveda opcija, ki smo že omenili, da posameznik sam pripelje vozilo v Slovenijo, pri čemer pa mora poskrbeti za ustrezno avtomobilsko zavarovanje za vse države, skozi katere se bo potovalo, in pa za začasne tablice, za katere se pa tudi priporoča, da se preveri, ali veljajo v vseh državah, skozi katere se bo potovalo. Ob nakupu rabljenega vozila v tujini se je torej potrebno dobro pripraviti in preveriti predvsem zadeve in avtomobil, da nam potem na koncu ne bo žal. Tako je. Hvala za odgovore. Hvala vam. Iz Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje so nekaj minut po 8. uri zjutraj sporočili, da gori stanovanjski blok v Murski Soboti. Na kraju dogodka so posredovali soboški gasilci, a kot se je izkazalo, stanovanjski blok na Gregorčičevi ulici v Murski Soboti ni zajel požar, temveč je v stanovanju v prvem nadstropju šlo za uhajanje plina. Zaradi tega se je ustvaril pritisk, ki je izbil okno. Stanovalci so razbito steklo na parkirišču počistili. Pa ostanimo še pri gasilcih in reševanju. Lek, član skupine Sandos, je v skrbi za varnost svojih zaposlenih in širšega okolja pripravil gasilsko-reševalno vajo na svoji lendavski lokaciji. Namen vaje je bil predvsem preveriti stanje usposobljenosti zaposlenih in dobiti izkušnje za posodobitev načrtov reševanja ob morebitnem nepričakovanem nevarnem dogodku. V gasilsko-reševalni vaji je bilo 200 sodelujočih, od tega več kot 100 gasilcev. Da bi preverili funkcionalnost vseh delov Lekovega varnostnega sistema in ustreznost postopkov ter navodil ob takem kritičnem dogodku, so v Lendavi izvedli gasilsko-reševalno vajo. Gre za vajo, s katero so želeli preveriti tudi, ali imajo zaposleni vsa potrebna znanja za pravilno ukrepanje v primeru resnične nevarnosti, obenem pa jih naučiti pravilnih postopkov in s tem zagotoviti največjo možno varnost ob resničnem nepričakovanem nevarnem dogodku. Na lokaciji je bilo v času vaje okoli 350 zaposlenih in zunanjih izvajalcev, ki so vajo izpeljali po predvidenem načrtu in zapustili stavbe v najkrajšem možnem času. Sicer pa je bilo na vaji skoraj 200 sodelujočih, od tega več kot 100 gasilcev iz 10 prostovoljnih in poklicnih gasilskih društev oziroma zvez iz Slovenije in Hrvaške. Pripeljali so se kar z 38 vozili. Svetovni dan turizma, ki ga vsako leto obeležujemo 27. septembra, je namenjen ozaveščanju o pomenu turizma za ves svet. Geslo letošnje obeležitve Turizem za vse, spodbujanje univerzalne dostopnosti, opozarja na potrebo po dostopnosti vseh ljudi do potovanj.
Po podatkih Nacionalnega inštituta za javno zdravje je približno 15% svetovnega prebivalstva, ki ima določene omejitve pri potovanjih zaradi različnih oblik invalidnosti ali pa njihovo zdravstveno stanje omejuje njihove zmožnosti za potovanja. Bolnikom s težjimi kroničnimi obolenji so bila še pred nekaj leti onemogočena vsa daljša in zahtevnejša potovanja z uporabo sodobnih in udobnih prevoznih sredstev, novih zdravil, prilagojenih programov potovanj za določene rizične skupine in napredovanjem znanja s področja potovalne medicine, pa se tudi tej skupini ljudi odpira možnost najrazličnejših potovanj. Sicer pa je trajnostni razvoj glavna usmeritev slovenskega turizma. V ta namen je Slovenska turistična organizacija leta 2015 uvedla zeleno shemo slovenskega turizma, certifikacijsko shemo, s katero se trajnostno delovanje slovenskih destinacij in ponudnikov presoja po mednarodnih merilih. Na zadnji seji mestnega sveta Murska Sobota se je pojavil predlog, da bi se tradicionalni kramarski sejem iz prvega ponedeljka prestavil na prvi petek. Tako bi se posledično sejem preselil na Slovensko ulico in združil s Sočno vilico. Župan mestne občine Murska Sobota je predlog na seji pozdravil, a povedal, da je potrebno o njem razmisliti. Več informacij o tem si preberite na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Danes smo imeli prijetno sončno vreme. Poglejmo si v podrobni napovedi, kakšno vreme se nam obeta v prihodnjih dneh. Danes je bilo večinoma sončno. Opoldne so najvišje temperature izmerili v Lendavi, kjer je bilo 18 stopinj Celzija, stopinjo manj je termometer pokazal v Murski Soboti in v Radencih. Na Goričkem pa je opoldne bilo 16 stopinj Celzija. Jutri bo prevladovalo sončno vreme. Zjutraj in dopoldne bo ponekod po kotlinah megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 4 do 10, na Primorskem okoli 13, najvišje dnevne od 21 do 24 stopinj. V Murski Soboti in v Mariboru bo jutro sončno. Termometri bodo pokazali 9 stopinj Celzija. Čez dan bomo imeli prijetno sončno vreme, ozračje se bo ogrelo na okoli 22 stopinj Celzija. V četrtek, petek in v soboto bo večinoma sončno, po nekaterih kotlinah bo zjutraj in dopoldne še megla. Čez dan bodo termometri pokazali prijetnih 25 stopinj Celzija. Toliko smo vam, spoštovani, pripravili danes. Bodite z nami tudi jutri v istem času na istem programu, ter seveda ne spreglejte naših video vsebin tudi na spletni strani www.tvdea.si. Bodite lepo in se nam pridružite ponovno jutri. Srečno!